Pred nekaj tedni ste spoznali komisijo projekta Svetovid. Torej tiste tri, ki bodo imeli veliko besede pri tem, kdo bodo nominiranci in kdo bodo prejemniki kipca Svetovid, ki velja za certifikat odličnosti na področju zdravilstva in seveda komplementarnih metod v Sloveniji. Moram reči, da je ogromno ljudi že glasovalo, že delilo svoje izkušnje z nami in vabimo, če tega še niste storili, tudi vas. V Sloveniji opažamo vse več ponudb zdraviteljev, novih tehnik, metod, bioenergetikov, energijskih izdelkov, duhovnih knjig, društev za pomoč, delavnic, predavanj za osebnostno rast. Komu lahko zaupamo, da ne naletimo na šarlatane? Projekt Svetovid bo z izborom najboljših izdelkov, programov in izvajalcev na področju zdravilstva in osebnostne rasti v Sloveniji ločil zrno od plevela. S pomočjo izbrane strokovne komisije bomo tako v 8 kategorijah s certifikatom Svetovid izbrali tiste, ki so vredni našega zaupanja. A brez vas ne gre in vaše izkušnje štejejo. Delite z nami svoje mnenje, s kom ali s čim imate dobre izkušnje, kaj vam je pomagalo in dalo prave rezultate. Spletno glasovnico najdete na www.podelitev-svetovid.si, sicer pa jo poiščete tudi v reviji Karma, Misteriji in drugi. V drugi fazi izbora Svetovid vam bomo zaupali, kdo so nominiranci posamezne kategorije. V Cankarjevem domu 23. marca pa se bo zgodil edinstveni dogodek v Belem, kjer bomo podelili kipce Svetovida 8 zmagovalcem kategorij Svetovid. Pa poglejmo kategorije. Energijski izdelek, izvajalec zdravilstva, alternativne komplementarne integrativne medicine. Izvajalec storitev na področju celostnega osebnega razvoja. Društva s področja celostnega osebnega razvoja. Knjiga slovenskega avtorja. Spletna stran. Radijska ali televizijska oddaja. Ter posebna kategorija prispevek k prebujanju in ozaveščanju Slovenije. Spletno glasovnico najdete na www.podelitev-svetovid.si ali v tiskanih medijih. Vaše izkušnje lahko torej pomagajo še kašnemu in vse se veselimo torej meseca marca, ko se bo zgodila tudi ta podelitev, ampak do takrat je še dolga, dolga pot. Januarja, februarja pa bodo jasni torej prve informacije o nominirancih. Sicer pa tako fizično glasovnico lahko prejmete tudi zelo, zelo kmalo in sicer že ta četrtek, ja, torej jutri, 8. kajti obeta se večer hvaležnosti, gre za povsem brezplačen dogodek, torej dogodek, ki je na nek način darilo za vas. In sicer bomo se skupaj družili v Ljubljani v industrijski coni Stegne 3, to je slovenska knjiga stavba, ampak kljub temu, da je v brezplačen vstop še za nekaj ljudi imamo prostora, zato se morate hitro prijaviti, če želite, na nič 2 6200 230. Na večeru hvaležnosti lahko pričakujete eno fino kristalno meditacijo, pogovor o hvaležnosti in pa tudi, se veste, december je tisti mesec, ki je treba malo stvari pospraviti in vse ostalo, tako da bomo imeli razprodajo marsikaterega našega izdelka, ne samo klepetovo razprodajo, tudi mojo osebno, se pravi vse stvari bom dala na plan, ki jih ne potrebujem več in bodo tam torej v možnost in priložnost, da si jih zagotovite sami, tudi do 80% bomo dali popust za kakšno stvar. Tako da bo vsekakor prijetno druženje. In še nekaj prostora imamo, tako da kar pokličite nič 2 6200 230 in si rezervirajte svoje mesto. Lahko pa seveda vse to naredite tudi preko spleta in sicer info@klepetobkavi.si. In ker se leto preveša res da v tisti konec, 20. decembra pripravljamo posebno delavnico in sicer energijska priprava na novo leto, 20. prav tako v Ljubljani v industrijski coni Stegne in tudi to bo lepa priložnost za druženje, tako da se lahko prijavite tudi za to in telefonska številka še vedno, torej nič 2 6200 230 oziroma kar preko spleta. Mesec december pa je vendarle mesec, ki velja za enega izmed tistih, kjer se veliko dogaja posod. Pa ne govorim o dogodkih in koncertih, ampak govorim o starih običajih.
o naših slovenskih izročilih. In ravno o tem se bomo pogovarjali danes, kajti v naši družbi je zbiralka slovenskih izročil. Kaj ne da? Lepo pozdravljeni in dobrodošli. Lep pozdrav vsem. Malce sva že klepetali, pravzaprav, če pogledamo od januarja do decembra, je leto precej uravnoteženo, kar se tega tiče, ne? Ja, zanimivo je to, kaj bomo rekli, zanimive so napake v tem. Poglejmo, tisočletja so stari ti prazniki, ki jih mi danes praznujemo. Če pogledamo res v davno preteklost, ko je bil naš ded še del narave, on ni držal križem rok, kot mi danes, december prihaja, vsak dan je krajši dan, vsak dan je večja noč, vsak dan je večji mraz. On je bil del narave in je ukrepal. Ker stari svarok, sončno božanstvo, iz pradavnine govorimo zdaj, pač umira v tem času. In če si ti del narave, ne boš stal križem roko, ti sonce umira. Kaj boš naredil? Pojdi na en visok hrib, da si čim bolj blizu sonca in zakuri kres. In svetlobo in toploto ognja pomagaš soncu, da vzdrži stari svarok toliko časa, dokler se rodi mlado sonce, mladi svarožič, mladi bogec, mladi božič, pa smo že v krščanskem imenoslovju. No in potem to mlado sonce raste kot mladi jaroslav, jarnik. Če danes imamo jaro, žito, jari, žrebec, mladi močni, v pomladnih velikonočnih praznikih. In potem spet raste ta sončno božanstvo v mogočnega kresnika, ki ima v kresni noči vse svoje skrivnosti in potem začne spet umirati. Ampak poglejmo, mi po našem koledarju imamo 21. december kot prvi zimski dan. Božič ni večer, je 24. decembra. Mi imamo pomlad, točno vemo, da je 21. marc. Zeleni Juri iz predkrščanskega obdobja prinese pomlad 24. aprila. Mi imamo prvi poletni dan, 21. juni, kresne noče 24. junija. Nihče ni spremenil starih sončnih praznikov, ne prazniki, ne koledari, ne papeži, ne koledari, ne nihče, kljub temu, da so napačni. No, vi me pa zanimivo sprašujete o tem ravnotežju. Gremo, da smo ugotovili, kako so ti prazniki pravzaprav zelo, zelo stari po starih praznovanih soncu. No, mi imamo danes pa lepo uravnoteženo leto. Ne? Poglejmo, če začnemo s pomladjo. Pust je vesel praznik, se je, pije, rompompom. Potem v polnoči zvonovi zaključijo ta cirkus in je 40-dnevni post. Lepo, priden, čakaš na velikonočne praznike. No, potem poleti, pač poletno delo in vse to. Pride Martinovo, zahvalni čas. Je spet en cirkus. Je spet en cirkus veliki in se žre in pije in vse to. Potem je konec Martinovega in začne štiri adventne nedelje, kako se čaka na mogočni, veliki, svečani, božični čas. Ampak letos je veliko ljudi, po domače povedano, falilo ta adventni čas, ker se je prva adventna svečka prežigala že v novembru. Ja, to je res, ker poglejmo, gre za ta, niso to točni datumi, nektere praznike imamo pač po sončnem koledarju, po luninem koledarju. No, dejansko se je novembra že leto začelo, ampak no, zdaj pa teče ta adventni čas. Kaj pa žito? Nekje sem prebrala, da žito ima v mesecu decembru zelo velik pomen. No, sem vesela takih vaših vprašanj, ki so dejansko najbolj pomembna. Lejte, žito pravite. Mi imamo žito, kruh. Kruh je osrednja osebnost vseh praznikov, ne samo koledarskih, o kateri se zdaj pogovarjava, predvsem v naših časih, v naših krajih. Imamo božitni kruh, velikonočne kruhe, pustne, svatovske pogače, krstne pogače, vsi veliki prazniki in tudi višek vsakega praznika je kruh. No, ko ste žito omenila, poglejte, zdaj, da ne bomo pozabili, recimo, ali se 4. decembra ali pa na 13. decembra se poseje
žito v take čim bolj plitve posodice, najbolj običajno je podstavek za rožice. In potem to žito v topli sobi v skali. Prastari simbol življenja, prastari. Že iz kitajskih grobovih so našli to. Poljedelec, ko on na božični mizi vidi kaleče žito, to pomeni, nic se ti ne boj, glej, zunaj, res mraz pa let, ampak poglej, kako jaz že kalim, mu govori to žitno zrne. No, zato božična miza, ki je sama na sebi ena sama svečanost in čarobnost in čarodejnost v starosvetni slovenski vasi. No, kaleče žito, mlado žito, kot se reče, je obvezni predmet na božični mizi. Obvezni predmet, bi lahko rekli, da s to simboliko na nek način privabimo obilje v naše življenje. Točno to. Poglejmo, ves čas vsi ti prazniki, vsi in vsa čarodejna dejanja, ki jih mi danes nekje kot krščanstvo, pa ta predkrščanska, poganska obredja so nekje se zlila. No, tudi poglejmo, voda, les, ogen, kruh, kot osrednje pač pojavi vseh teh praznikov. Ta čarodejna moč, no poglejmo, božični kruh. Če ga daš, zatakneš ga za kljuko, ti bo copr odganjal, copranca ne bo mogla v hišo. Če ga daš za strop, za tram, ti bo strele odganjal. Če ga daš v skrinjo, kjer je pripravljeno seme, žitno seme, bo dobra letina. No vidite, vsi ti prazniki kličejo dobro letino, blaginjo, blagostanje, zdravje, srečo in odganjajo demone, tiste slabe. Z rompompomom demoni se bojijo, zato še danes streljajo z možnarji. V cerkvi je krščanska maša pa božje pesmi zunaj, pa streljajo z možnarji. Zakaj? Zato, da bo iz pradavnine odganja se, ker se menda demoni bojijo. Rompompoma, zato so vsi prazniki zelo bučni. Zelo bučni, če pomislimo, ja, prav zares. Ja. Kar se tiče zdaj tega, prej ste omenili 21. december, zelo pomemben datum. Predpostavljam, da je dobro na ta datum res iti na en krip in zakuriti ogen in razmišljati o vsem tem, kar lepega se je zgodilo, za kar si hvaležen in kaj moraš odpustiti v tem letu. Poglejte, kako ste pravzaprav zanimivo omenila božične kresove. Če hoče Evropa videti Evropo, ne jo pride k nam pogledati. Naši prastari prazniki iz časov indoevropske davnine, ko je bila Evropa res še skupni jezikovni, predno so se jeziki delili na germanske, slovanske, predno so je bila ta ista tudi kultura. Ne, kot so, poglejte, pri nas še danes gorijo božični kresovi, gorijo velikonočni kresovi, gorijo kresni kresovi iz pradavnine. Je božični ogen, naj bo pomagal soncu, da bo vzdržalo. Pomladni ogen, velikonočni, proslavlja tega mlado sončno božanstvo. V kresni kres, v pozdrav temu mogočnemu Bogu sonca. Čeprav se je to zdaj to vse zlilo s temi krščanskimi obredi in skoraj več pozabljamo na predkrščanske vzroke vseh tem praznikov, je to kljub vsemu prisotno. 21. ali 24. zdaj? V božičnem času, no poglejmo. No, glejte, kako lepo rečete. Mi imamo zanimivo, da so sončni prazniki pri nas noči. Mi imamo sveto noč, imamo veliko noč in imamo kresno noč. To je zanimivo. No, ampak kresovi v božičnem času, poglejmo se tudi koledniki so v božičnem, mi imamo božični čas je od 24. decembra do 5. januara, tista, ko je pač sveti trije kralji pridejo. Ne? Nekoč je bila to pehtina noč, Korenci bojo še zdaj rekli pirnahti, a ne, ko starka zima, spet podoba zime pride. No, tako da v tem času naj tudi božični kresavi gorijo.
Decembra pa imamo zapisano, imamo namreč tudi en seznam pripravljen. Decembro pa ne samo mlado žito in kresovi, ampak tudi tepeškanje. To smo pa res pozabili, se mi zdi. Ja, je škoda, da smo pozabili. Ker spet smo, poglejmo, kako je spet krščanstvo na zelo pameten način vklopilo v svoje obredje. Kaj je tepeškanje? Jaz sem še tistih časov, ko smo in tepeškali in vse te stare doživljali tudi v srcu in v resnici. Poglejmo, natepeš. Najprej zjutraj mamo, očeta, botre, strice, sosede. In to je pač en tak lep otroški praznik in celo leto čakaš, kako boš ti tisti včas bil tepen, zdaj posebej pa ti pripravil. Spet poglejmo, ponese vsaka vas ima svoj glas. Mi imamo 10 000 šek, zato ker vsaki vas je malce drugače. Ali so korobači, ali ima vrbo v šibo, ali ima smreko v šibo. Ampak poglejmo, gre za davna vera človeka v moč rastline. Ko se tebe tepeškar, otrok, natepe, se te dotakne s šibo. Se pravi, naj bi ob tem prešla moč iz rastline na človeka. Poglejmo, gre za staro in s tem bo prešla moč na tebe, zdravje, odpornost, vse, kar ga rastlina. Ves čas je to prisotno. Poglejmo, tudi vsi čarovniki po celem svetu. On te bo spremenil v prašička, kako hokus pokus, čira čara, potem se te pa z leseno palčko dotakne. Se pravi, gre za to čarodejno in v našem, ko vsej naši kulturi je les tako zelo prisotno, zanimivo je tudi jezik pogledati. Ti si želiš, da bo sin naše gore list, da bo ravn ko smreka, da bo hči vitka kot jelka, da bo prišel na zeleno vejo, če se kaj zgodi, da bi bil jaz stara grča. Les mu to pomeni. In ko se bo otrok rodil, bo šel posaditi drevo, pa ga zalije s porodno vodo. In potem raste drevo in da bi bil ti ravn tak smreka. Si v 20 let sicer vidi se, kdo je višje zrasel, ali smreka, ali sine. Ampak želimo to, a ne? No in tudi tepeškanje je ta del tega starodavnega čara vere v drevesa. Vsa ljusa imajo sveta drevesa in ti ris zrndiš z leskovo šibo in vse to je. Gre za neko ogromno, ogromno količino. Ja, prav gotovo je to tisti pravi decembrski duh, ne pa gužve in kolone v trgovinah. No, najbolj dragocena misel, kar bi jo želeli izraziti. Ja. Se mi zdi, da se takoj v trenutku se pozna in ta vrveš. December, vse jaz ga tako jemljem, je tudi čas, ker se jaz obrnem vase in naredim neko analizo leta. No, poglejmo, to bi moralo biti res. Dejansko ta potrošništvo je zabrisal toliko starih dragocenosti. December je najtemnejši, najmrzlejši mesec v letu, pa vendar je najbolj svetle praznike prinaša. Od miklavževanja pa do priprave jaslic, kjer je naš človek res umetniške svoje sposobnosti, ali so lesene, ali so glinaste jaslice. Ampak takole vas vprašam, ali se vam zdi, da se vsi ti običaji, da se počasi vračajo in pripisujemo večji pomen v zadnjem času? Ja. To je odlična novica, a ni? Ja. Zelo počasi in zelo ustrajno. Ne teptamo več domačega. Ker bi resnično morali se vsi zavedati. Ker te stare dediščino ni samo to dediščina preteklost, to je dota za prihodnost. Poglejmo, prihodnost naše dežele v turizmu. Turizem so pa lepote narave in kulturna dediščina. Najlepša hvala za ta pogovor in za vse informacije, ki ste jih predali. Zdaj pa je seveda na vas, da katero od teh informacij tudi uporabite v življenju. 13. smo rekli, da se posadi božično žito in pa 21. oziroma 24. v tem času zakurite tudi ogenj na kakšnem lepem hribu. No, pa če boste slučajno kaj tudi na naši spletni strani klepet@kavi.si, danes boste dobili od mene zelo, zelo zanimivo sporočilo.
z nekaj takimi dobrimi informacijami, tako da se prijavite na naše elektronske novice že danes, kaj ti to pomeni potem, da boste danes dobili vse te brezplačne izzive in vse take nasvete. Zato, da hodite po poti ljubezni, zdravja, obilja, kaj ti obilje je naše naravno stanje. Če si slišal oziroma slišala kaj zanimivega, daj potem deli tale posnetek s svojimi prijatelji na Facebooku, kjer nas seveda tudi najdeš pod Klepet ob kavi. Sicer pa raziskuj naprej vse Klepetove posnetke na YouTube kanalu in ne pozabi preveriti tudi spletne strani in sicer www.klepetobkavi.si. Tam najdeš kup zanimivih novic, brezplačnih meditacij in drugih informacij, ki jih lahko porabiš za to, da bo živela oziroma živel bolj kvalitetno življenje.